je moje prevozno sredstvo. Z njim grem v službo, v mesto, na plesne vaje, no danes pa sem prikolesarila sem na TEDx oder, da bom z njim razložila, kaj poganja mene kot kvantno fizičarko. Najprej pa vas povabim, da malo potipate okrog sebe, da se dotaknete svojega stola, teh njegovih lesenih ročajev in področaji teh kovinskih držal. Kot ste začutili pod prsti svoje roke, je okrog nas veliko različnih materialov. Les je na dotik topel, ker je izolator, kovina pa je hladna, ker je prevodnik in od vas odvaja toploto in vas tako hladi. Kar je mene kot študentko fizike presenetilo, je, da se da veliko lastnosti materialov razložiti s kvantno mehaniko. Kar pa me sedaj kot raziskovalko zanima, je, ali lahko te lastnosti tudi spreminjamo, manipuliramo. Tako, da bi bil material nekaj časa v izolatorskem stanju, potem pa v kovinskem stanju. No, ampak najbrž se sprašujete, kaj ima to veze s kolesarjenjem. Najprej se spomnimo, kaj pa so različna stanja kolesa. Takole ob mirovanju je seveda tale navpična lega njegovo nestabilno stanje, ker če poskušam stopala postaviti na pedale, me spodnese na eno ali drugo stran. Že od otroštva pa vemo, kako to nestabilno stanje narediti dinamično stabilnega. Ja, samo poganjati moram na pedale in potem bom brez težav ohranila ravnovesje. No, in ta trik s poganjanjem se da uporabiti tudi za spreminjanje, za stabiliziranje novih stanj in lastnosti materialov. Ampak, da bomo imeli malo več občutka, kako naj bi to šlo, povabim vse, ki sedite na stolih s številko 5, da prižgete lučke na svojih mobitelih. Se pravi, da bomo si predstavljali, kako naj bi to šlo, se moramo vsi skupaj nekako zelo pomanjšati, da pridemo v ta svet kristalov in atomov. In pomanjšati se moramo zelo velikokrat, tam nekje 10 milijardokrat, kot bi Zemljo stisnili v košček soli. In na ta način se pripeljemo v svet atomov in kristalov. Materiali, ki mene zanimajo, so namreč kristali. V kristalih so atomi urejeni v tako strukturo, kot ta, ki je nastala sedaj v dvorani. In vsak od vas lučkarjev je eden izmed takihle atomov. Hvala, lahko ugasnete lučke. In vsak od atomov je zgrajen iz jedra in elektronov, ki so okrog njega. Zdaj, večino lastnosti materialov je podanih z najbolj zunanjimi elektroni. Ti so v izolatorju bolj na miru, medtem ko v kovini krožijo okrog, se srečujejo z elektroni na poligonu, ki jim ga določa kristalna struktura. Zdaj, če nekatere materiale zelo ohladimo, lahko dosežemo tudi bolj urejen transport. Tam se elektroni povežejo v pare, ki potem ne trkajo več z ostalimi in nekako lepo potujejo okrog. Tak material bi bil popolna žica, saj elektriko prevaja brez izgub in zato mu rečemo superprevodnik. Superprevodniki imajo tudi druge zanimive lastnosti. Na primer, lebdijo nad magneti. In to bi radi uporabili v novi generaciji vlakov, ki bi pravzaprav lebdela nad tiri in dosegala hitrosti tam okrog 600 km na uro. Pomislite, z njim bi bili v 10 minutah na morju. Superprevodnost pa je
ključna tudi pri izdelavi ene izmed variant kvantnih računalnikov. Ampak, kot sem že omenila, lahko ta stanja dosežemo le, če materiale zelo ohlajamo. Večinoma se to zgodi tam nekje samo nekaj stopinj nad absolutno ničlo, v malo boljših primerih pa tam okrog minus 140 stopinj Celzija. Zato je velik del kvantnih računalnikov in tudi zaradi drugih razlogov pravzaprav en super hladilnik. In ravno ta potreba potem, da dosežemo to kvantno stanje, moramo materiale tako zelo ohlajati, je ena izmed ključnih razlogov, zakaj ta stanja niso širše ekonomsko uporabljena. In zato se je zelo naravno vprašati, ali lahko ta dober, popoln transport dosežemo še kako drugače. Zdaj, jaz sem teoretik, tako da vsaj v nekih teoretičnih, tako imenovanih integrabilnih modelih je to mogoče, če elektronom predpišemo točno določena pravila srečevanja. Če ilustriram. Na primer, če se dva elektrona kolesarja takole srečata, morata zamenjati trasi in oddrveti naprej. Če bi vsi elektroni sledili tem pravilom, potem bi tudi v tem primeru dosegli zelo dober transport brez izgub. In to pri poljubni temperaturi. V teoriji. Zdaj, v praksi pa so vedno v vsakem kristalu so neke nečistoče, nepravilnosti, ki elektronom preprečujejo, da bi sledili tem pravilom. No, in tu pridemo spet do kolesa in do tega, kar mene zanima. Mene zanima, ali lahko s poganjanjem takih materialov spet stabiliziramo dober transport, tako odličen transport. Ampak kako se poganja material? Ja, ena možnost je, da se ga obseva s svetlobo, da se nanj sveti z laserjem. Namreč, kar svetloba lahko naredi kristalu, je, da nekako tako zamakne in periodično zamniha dele kristala. Zdaj ne vem, če si to dobro predstavljate, če ne, spet povabim te lučkarje odprej, da ponovno prižgete lučke na svojih mobitelih. Ok, super. In da zdaj z njimi sledite moji roki. Evo, tako pa izgleda poganjan material. Skratka, in to je ta trik, ne? Takle poganjan material ima pa lahko čisto druge lastnosti v primerjavi s tistim statičnim materialom, tudi če je zgrajen iz istih gradnikov. Hvala. No in če se zdaj povrnemo k tej moji zgodbi, mene zanima, ali lahko na ta način stabiliziramo preomenjen odličen transport. In res, naši računi kažejo, da je to mogoče, če uporabimo fazno zamaknjeno, če svetloba povzroči fazno zamaknjeno nihanje, ki v kristalu naredi takele valove. In tak poganjan material naj bi bil veliko boljši prevodnik kot kovina, ki ste se jo dotikali na začetku. Se pravi, če bi se dotaknili takega poganjenega materiala, bi vas veliko prej in veliko bolj zazeblo, saj naj bi kar nekako milijonkrat bolje aktivno odvajal toploto napram temu, kar je trenutno uporabljeno za hlajenje procesorja vašega računalnika. In ta trik s poganjanjem naj bi bil širše uporaben. Kolegi trdijo, da jim je na ta način uspelo prej omenjeno superprevodnost stabilizirati pri sobni temperaturi, torej brez ohlajanja, ampak žal za zelo kratek čas, tam nekje za 0,0000001 sekundo, kar je seveda
popolnoma neuporabno. Ampak že ta možnost, že ta potencial je dvignil veliko zanimanja in tudi nekaj dvomov, zato se kar en velik del moje skupnosti sprašuje, a je to res in ali lahko taka stanja stabiliziramo še za daljše čase. Ampak računanje, napovedovanje lastnosti kristalov, materialov je zelo težka naloga. Namreč, če želimo nekako točno kvantno-mehansko opisati tam samo nekje 16 elektronov, to že zavzame celoten spomin vašega računalnika. In zato upamo, da si bomo nekoč v prihodnosti pri temu lahko pomagali s kvantnimi računalniki, ki pa so trenutno še malo preveč zašumljeni. Zato upamo, da si lahko pri tem pomagamo vsaj, oziroma smo hvaležni, da si pri tem lahko pomagamo vsaj z kvantnimi simulatorji, ki pa to kompleksnost materialov nekako zajamejo tako, da jo simulirajo, enako kot smo to počeli mi prej, oziroma oponašajo, tako da recimo nekaj 10 do nekaj 100 atomov ujamejo v laserske mreže. In če ti med seboj interagirajo podobno kot atomi v dejanskem kristalu, potem na ta način lahko preverimo, katere od recimo teoretično napovedanih lastnosti bi bile lahko realizirane v realnosti. Zdaj, mogoče se vseeno še nekateri od vas sprašujete, zakaj to počnemo. Zdaj, vsaj mene poganja neka želja po razumevanju. In tudi iskanje estetike v tem, da to uspemo z uporabo matematičnih orodij. Ampak kvantna znanost in kvantne tehnologije so bile prepoznane kot strateško znanje, ki bo oblikovalo prihodnost. Zato Slovenija, Evropska unija, Kitajska, tudi največje multinacionalke v Ameriki vlagajo in podpirajo raziskave, osnovne raziskave v kvantni fiziki. Ko naj bi v 19. stoletju britanskega fizika Michaela Faradaya vprašali, kaj nam bo koristila elektrika, je odgovoril, naj bi odgovoril, nekoč jo boste obdavčili. In to se s kvantnim znanjem že dogaja. Se pravi, kot derivati čisto bazičnih raziskav se odpirajo startupi. Prodajajo se nove, veliko bolj natančne kvantne merilne naprave. Snujejo se novi načini komunikacije, kodiranja, optimizacije, prodajajo se prvi manjši kvantni računalniki. In pravzaprav tudi vi že posedujete veliko naprav, ki so bazirane na kvantni mehaniki. In tako, kot si pračlovek verjetno ni predstavljal, kaj vse bo človeški civilizaciji omogočila odkritje kolesa, si tudi mi še ne predstavljamo, kam vse nas bo popeljala zmožnost razumevanja in manipuliranja osnovnih kvantno-mehanskih principov.